Lep pozdrav, dobro dan, dobrodošli, spoštovani prijatelji, dragi gostje na današnjem klepetu, kjer bomo govorili o obljubljenih temah. Danes konkretno smo najavili, da bomo, tako kot vse druge torke, raziskovali vsebine iz enega starega spisa, ki se imenuje Šrimad Bhagavatam oziroma Bhagavat Purana. To je spis, ki na en tak izredno praktičen, rečemo tudi psihološki, ali pa življenjski način opiše določene zadeve v tem svetu, še posebej se sicer dotika duhovnih tem danes in pa na ostalih naših dogodkih bomo pa do nadaljnega poskušali predvsem približati nam ta znanja v obliki tega, kako si lahko z njimi pomagamo do tega, da se znamo zdravo v svet umestiti in pa da znamo sebe na en tak lep način opazovati, sploh svoje občutke, svoje določene postopke, da nismo po nepotrebnem samim sebi ali pa včasih še katerem v napoto. In konkretno bomo danes raziskovali znanja, ki nosijo naslov energija oziroma guna strasti in pa lastnosti, katerim se je najboljše izogniti. Večina vas verjetno že slišala tako ali pa drugače za besedo tri energije ali pa tri gune. To so znanja, ki v spisih omenjajo, da je vse v tem svetu, vsi postopki, vsi objekti, deli dneva, hrana, obleka, način, da je vse, kar počnemo, vsaka stvar, da je lahko označena znotraj treh energij ali pa treh gun. In danes bom iz ene knjige, se pravi, poskušal opisati in pa na kratko komentirati, kateri so lastnosti gune strasti ali pa lastnosti, katerim se je praviloma sicer najboljše izogibati. Čisto na kratko, imamo tri energije ali pa tri gune. Ena je guna vrline ali pa guna dobrote, goodness kot angleško. To so lastnosti ali pa karakteristike, kjer so praviloma izrazito priporočljive, dobrodošle, ki človeku mir prinese, zadovoljstvo, zdravje, znanje, srečo in še kaj. Potem imamo drugo guno, to je guna strasti. In pa tretja je pa guna nevednosti, ki pa prinaša praviloma depresijo, tesnobo, pasivnost, uničenje in še kaj. Več o tem na kakih drugih lekcijah. Danes pa konkretno smo rekli, evo, dajmo pogledati, kjer so te lastnosti energije strasti. Prva njena lastnost je materialne želje. Želje, vidite, so nekaj čist naravnega pri človeku, s tem, da zahodni svet še posebej, pa večina nas poganjajo neke materialne želje. To pomeni konkretno želja po nečem novem, po nečem drugačnem, kar želja po nekem novem, drugačnem je čist nekaj naravnega. Reče se, da je raznolikost osnova vsega uživanja, naprimer tisti, ki radi varajo domače, če je non-stop življenje dolgočasno, ker neč bo slej ko prej potreba po raznolikosti potrebna. In zato ne bi si človek, vidite, poskušal na zdrav način skozi učenje, raziskovanje, tudi različna uživanja v smislu raznih hobijev, športov, družbe, pričarati to, kar rabimo, se pravi, rabimo raznolikost. Se pravi, materialne želje, zakaj so problematične? Prvo, kar je, človek ne bi razumel razliko med željami in potrebami. Večinoma ljudje poskušamo dan samo želje zadovoljevati, potrebe ostanejo včasih pa nezadovoljene. Se pravi, želje kupujemo, filamo si garaže, špajze in še kaj. Diplome celo lahko rečemo tako. Vidite, razne diplome so želje po znanju. Čeprav, se pravi, potreba imamo ljudje po znanju, ampak včasih na ene nenavadne načine te potrebe poskušamo zadovoljevati. No, kljub tem, da ne vem, kaj vse človek doseže, ampak še vse se počuti osebnost na ne način, ne vem, prazen, negotov. Kljub tem, da vse imam, veliko ljudi reče, vse imam, ampak nič nimam. No, in sploh želje naše materialne se oblikujejo skladno z ljudmi, s katerimi smo v stiku. Vsi zreli, vsi pametni ljudje sklenejo praviloma, da človek izredno malo rabi za življenje, zelo preprosto, nek osebni prostor, svoj nek mir, hrano, zdravo, zdrav zrak, okolje, prijatelje. In kapitalizem nas pa na en način nagovarja, da rabimo preprosto više, hitreje, močneje, kar pa vidite, da navkljub tem, da prideš zelo visoko, zelo daleč, ampak še vse en človek čuti, da se v tej enačbi nekaj ne izide. Se pravi, druga lastnost guna strasti je izjemno prizadevanje.
Leta, truditi se treba, življenje se razume, brez muje se še čevlj, ne? Ampak pretiravati s čimerkoli pa ni bilo še nikoli dobro. Včeraj sem v enem rokometnem klubu gostoval v matičnem v Sevnici, kjer imajo neverjetno dobre pogoje za trening, krasno vodstvo. Še posebej me je navdušilo to, da cilj kluba ni zdaj, ne vem, kakšne rekorde podirati, pa otroke steroidi filati, pa ne vem, prodajati za milijone v tujino, ampak je rekel, predvsem osnova cilja je razvoj, tudi osebni, da imamo nek temelj, da skrbimo za telo, za zdravje in ekstra važna stvar, vidite. Rečeno je, da človek, če se znotri svoje narave pravilno umesti v tem svetu, se pravi, če čutiš, vidiš, kje je mesto, če si hkrati do narave tudi odgovoren, do ljudi, če imaš v odnosih stvari balansirane, da boš imel sigurno vsega dost, vsega, kar rabiš, in hrane, in priložnosti, in družbe, in vsega. Vidite, ker pa ljudje na en način ignoriramo sploh evo, odnose ali pa etiko, moralo včasih ali pa neko človečnost, probamo včasih predvsem samo z nekim izjemnim trudom dokazovati nekaj, ali da smo vredni, da smo lahko najboljši, kar sicer je lepo, boljš kot strašna pasivnost, ampak na dolgi rok prinese tako delovanje izgorelost, stres, izčrpanost težko in pa v končni fazi razočaranje, celo potem, ko dosežeš tisto, kar si praviloma želel doseči pod narekovaje materialnega. Tretja lastnost energije strasti je predrznost. Ljudje smo v teh časih zelo predrzni, upamo si reči vse, kar nam pride na pamet, upamo se celo napisati, kar nam pride na pamet. To se ne priporoča, ne, biti malo previden pri tem, kaj človek govori, kak se obnaša. Ne pravim, da je biti prestrašen ali pa zatrt samo sebe, ampak da je znak pametnega človeka, da se obnaša kulturno, spoštljivo do vseh, spoštljivo do vseh, do življenja, narave, sorodnikov, staršev, otrok, partnerja, do svojega telesa, do vsega, do višjih sil, višjih instanc v tem svetu. Četrta lastnost je nezadovoljstvo celo, ko dobiš nekaj. Poznate kdaj? Celo, ko nekaj dobiš, ono, recimo zdaj je v prijatelju imenu, je direktor ene firme, je dal 10% božičnico ostalim, niso bili zadovoljni. Potem imaš situacijo, ne vem, naprimer, dobiš kakšna priznanja na začetku, fajn, pa kar ni. Dobiš službo na začetku, uredi, pa kar ne. Ti nekdo nekaj prinese, ja, pa bi ti mogel nekaj več prinesti. Dobiš darilo, pa ni dost dobro darilo. In zato tudi to znak gune strasti. Veliko, močno nezadovoljstvo. Lahko hrati pri vsake take lastnosti, če želite, napište zraven ekvivalent ustrezen guni vrline, da vidimo, koliko stvari pravilno razumemo. Zato tukaj ni težko. Zapravo pri predrznosti smo rekli, da je spoštljivost, nek ekvivalent više energije, potem pri nezadovoljstvu, zadovoljstvo, aktivno lahko rečemo zadovoljstvo. Peta lastnost je lažni ponos. Lažni ponos pomeni kaj? Pomeni biti ponosen na neke dosežke svoje, zato rekli, če treba biti ponosen. Lažni ponos pomeni, naprimer, biti ponosen, da sem Slovenc. To se imenuje v spisih modrosti za lažni ponos. Ali pa lažni ponos, kako bi ga bi opisali, da vidimo, kako to razumete. False pride, čist konkretno, lete, iz duhovnega aspekta gledano je rečeno, da vse, kar človek na podlagi tega telesa vrednoti, da se lahko smatra v kategorijo lažnega ega ali pa lažnega ponosa. Vse, kar se pa vrednoti stališča osebnosti, stališča življenja, stališča duše, je pa lahko zdravi pravi ponos. In pravi ponos lahko rečemo, da je, da človek živi primerno, da živi elegantno, da živi srčno, da živi predano. Lažen ponos pa pomeni, da poskuša za neke dosežke, ki niso nikoli samo plod mojih lastnih prizadevanj, si zasluga imati. Vse, kar smo dobili, vidite, je zasluga v prvi fazi naših staršev, tudi naših učiteljev, dobronamernikov, narava nas pita z marsičem, učitelji so nas z marsičem opremili in če pa zdaj jaz to, kar ne vem, sep neke nazive gor dajem, brez da se zavedam, da vse, kar imam od zdrave do še česa je meni bilo ali pa je dano, je to znak, da sem lažno, oziroma da me je zagrabo lažni ego in da je boljš, da ga probam ozdraviti.
Naslednji simptom guna energije strasti je molitev ali pa prošnja za materialni napredek. Glejte, rečeno je, da spet razumsko, večina nas, zanimivo, vidite, ljudje, kakorkoli imamo, nekako se vedno pritožujemo, da bi hoteli imeti še več, kjerkoli, v kakršnih koli okoliščinah človek živi. Praviloma hoče drugač. Kakršno koli plačo ima, kakršno koli stanovanje ima, bi imeli neki več. To je znak, da nas ta energija strasti fura. Zato rekli, ja, tako pač je. Se pravi, zdaj, če to veš, da te neki, da živimo v svetu, vidite, ki je prežet z energijami, na katero vplivajo in planeti, in evo, letni časi, zima je bolj pod vplivom gune, nevednosti. Je tak. Ne, in zato je treba povečati vplive, se pravi, dobrih vajbu, reče eni, ne, se pravi, hrano tako jest, gibati se, zbujati se, prej družbo, dobro it, da povečamo ali pa da neutraliziramo vplive nižjih sil, ki so v teh časih zelo, zelo močni. Se pravi, ena od lastnosti je moliti za materialni napredek. Človek se reče, ne bi se molil, danes tudi te religije, bomo v obtorkih, če boste za, lahko se malo bolj tej guni, tem znanjem posvetimo, se pravi gunam. Poglavje ogromno je še pred menoj, jaz danes iz drugega verza berem, je še enih 30 verzov zraven. In tudi vidite, molitve imamo v različnih energijah, se pravi, molitev v guni nevednosti je kakšna. Vede, jaz se prosim, da tam nekdo zboli, se pravi, črna magija, ne, na čem bi lahko bila molitev v najnižji guni. Molitev v guni strasti je molitev, kjer jaz prosim, da dobim veliko denarja, da dobim, da bom, ne vem, zelo uspešen, da bom zelo slaven, da dobimo veliko novo hišo. In to so vse molitve v guni strasti, ki se ne priporočajo. Priporoča se predvsem, evo, če vam je molitev bliz, prosite se za razum, prosite se za priložnost nekaj se naučiti, prosite se za biti v pravem času na pravem mestu, prosite se za biti sposoben prepoznati svoje mesto, prositi se za biti sposoben videti, kaj dejansko višji razum, kaj Bog hoče od tebe. To je molitev v guni strasti. Ker kaj je težava z materialnimi? Se pravi, zato ker nekako imajo svoj začetek pa svoj konec. In da če pa človek prosi za to, kar smo omenili, pa začetek ima, nima pa konca, lahko si praktično do nadaljnega, non-stop. Skus deležen neke dobre, prijetne podpore. Tendenca po zasmehovanju ostalih, znak gune vrline. Se pravi, kadarkoli mi gune strasti, kadarkoli mi smatramo sebe za boljše ali pa slabše od ostalih, je to znak, da smo pod vplivom gun različnih. Zdaj, spet zelo pametno sebe, ne način sebe smatrajo na zdrav način slabše od ostalih, v smislu tega, da se učiš lahko od vseh. Drugače pa, osebe, ki so zrele, vedno druge dvigajo, noben ga ne spuščajo. Niti otrok ne rabiš poniževati, niti živali, niti politikov, niti nikogar. Sploh v politiki, vidite, je zelo prisotno to zasmehovati ostale, potem v času pubertete je moderno zasmehovati ostale. In mi ne bi bili nad tem, se pravi osebe, ki nekako ne bi bile več v puberteti, saj po letih sodečne. Tako da, se pravi, ekvivalent zdrav temu je tendenca ne, da zasmehuješ, ampak da druge ceniš, spoštuješ, dviguješ. Promoviranje svoje lastne plemenitosti ali pa svojih sposobnosti je tudi element gune strasti. Se pravi, kadarkoli mi sebe radi hvalimo, je to znak, da smo pod vplivom gune strasti. Mahabharat je en stavek, ki pravi, da če bi rad koga uničil, ga kritiziri. Da je to en izmed načinov, kako ubiješ lahko človeka energijsko pod narekovanje. In hkrati, če bi rad pa sebe uničil, pravi se pa hvali preveč. Se pa hvali. Zato rekli, pa treba nekako se tudi znati pohvaliti. Treba si znati pohvalo, se razume, kritiko. Zdaj pa, če pa meni cilj življenja to, da ko me čakam, da gremo na čajček ali pa nekam med ljudi, pa da Facebook odprem, pa da se bom pohvalil, kak sem zajedno fajn, kak sem bil tam uspešen, kak sem bil tam uvidel, kak sem tam veliko dal, je pa to znak, da sem pod vplivom gune strasti, kar pomeni, da mi ta moment prinese neko zadovoljstvo, na dolgi rok pa ne. Zato pametne osebe ne promovirajo svoje, ne dobrote, ne svojih kapacitet, ne svoje plemenitosti, ne, ki je vsakem prisotna, ampak
poskušajo delovati tako, da ne se to javno opazi. Rečeno je celo tudi, da vidite, največji zdravilci po svetu, največje dobrote, največje dobrote, največje dobričine, nihče intenzivno ne promovira tega, kar počne, ampak nekako naravno ljudje vejo za njega, je tak, ali pa za njo, naravno vejo. In zato tudi nihče od nas praviloma ne, modri se reče, nikoli ne govorijo o svojih zaslugah ali pa o napakah drugih, nikdar. To je tudi iz Mahabharate en citat. In pa še en element gune strasti je pa upravičevanje justifying one's actions by one's strength, se pravi upravičevanje svojih postopkov. Naprimer, kadarkoli spet, dajte na sodišču, če imamo kako tako sodno obravnavo ali pa v pogovorih, kjer se nam partnerje pogovarjata, praviloma se razume, vedno boš tudi poskušal malo artikulirati, kaj, zakaj si kaj naredil. Ampak, naprimer, evo, jaz sem zanič nekje predaval, ena gospa mi pisala, pa je gostiteljica predavanja, da je rekla, malo bolj bi lahko bilo povezano vse skupaj, malo bolj tak z rdečo nitjo. In prva misel mi je bila takoj ne, odpisati pa reči, ja, jaz sem to zato tak delal, da so ljudje bili taki malo bolj ne vem, razstrašeni, pa sem hotel jaz malo približati in te stvari. Pa sem rekel, čaki, tole je takoj, vidite, element mojega ega, ko se branim, dej, ali pa element niže gune strasti. In sem še napisal, ok, bom, se pravi, ne vem točno, kaj sem napisal, ampak poanta v temu, da ko te drugi korigirajo, takrat poslušati. Ko te žena korigira, dragi može, takrat poslušati. Ko vas mož, ko vam, recimo en moj učitelj, Šalva Amonašvili, je organiziral predavanje, kjer so otroci predavali pol urce do urco, polni hali staršev in so jim dali na zelo tak lep kulturen spoštljiv način sugestije, priporočila, kako oni jih doživljajo, kaj mogoče še res rabijo in pa kaj bi jim priporočali. Izrazito bogata izkušnja. Tako da ne upravičevati svojih postopkov, še posebej ne tega s pomočjo recimo izraženja dominantnosti, ampak se pri kakih postopkih zmeri vprašamo, kaki so bili moji motivi pri tem, a so bili moji motivi čisti. Sploh, če nekdo neki nas popravi, če pride do kakšnih, ne vem, nemirov, zmeri probimo se ustaviti, pogledati svoje motive. In če bomo res motive imeli čiste, kar verjamem, da je eden izmed ciljev v smislu življenja, v guni vrline, v energiji strasti je cilj življenja biti slavn, bogat, vpliven, močen, lep, uživati čim več telesno. Sem prepričan, da v primeru, če bomo imeli zdrave cilje življenjske, da bote videli, bomo in ne bomo imeli nasprotnikov veliko, spravo. Vedno so osebe, ki vidijo stvari drugače kot jih mi, ampak verjamem, da bojo rezultati sigurno lepši, če bomo vedeli, da smo vsi mi tukaj, da se nekaj naučimo, da delamo razne male napakice in da jih poskušamo sistematično, malo po malo odpravljati. Tako da jaz bi te točke današnje kratko jutrne javljene končal. Naslednjič bomo, če boste zagovorili o simptomih, elementih energije nevednosti ali pa energije teme. Se pravi, danes konkretno še enkrat prvot tega verza, iz katerega smo brali. Materialne želje, izjemno prizadevanje, pretiran trud, lahko tako rečemo, predrznost, nezadovoljstvo, celo ko nekaj dobiš, lažen ponos, molitev za materialni napredek, smatranje sebe za drugačnega in boljšega od ostalih. Pozabil sem, dve smo spustili, se mi zdel, da je nekam hiter bilo konc lekcije. Čutno zadovoljstvo, bomo nadaljevali lekcijo. Izredna želja po prepiranju, velika želja potem, hrepenenje potem, da slišiš slavo, hvalo samega sebe, tendenca po zasmehovanju ostalih, evo tukaj smo ostali, promoviranje svoje lastne plemenitosti in opravičevanje svojih lastnih postopkov s pomočjo izražanja moči so kvalitete gune strasti. Se pravi, ostali smo pri temu, smatrati sebe za drugačnega in boljšega od ostalih. Leta nišče ni boljše od menjega. V Bhagavad Gita je en vers, dande, je modr človek, modr nekdo, ki vidi z enakimi očmi, in modraca, in učitla, in kmeta, in brezdomca, in žival, in upam celo reči,
tam je izraz psojeca, se pravi, in ljudožera. To pomeni kaj, da vidiš vsazga kot osebo. Ne zdaj, da bomo podpirali, odobravali postopke vseh, ampak da vidiš povsod v življenju, v vesolju, kak energijo življenja, energijo ali pa primere iskanja, iskanja nečesa. Se pravi, to je znak gune strasti. Če smatramo sebe za boljše od ostalih, če smatraš sebe za boljše od ostalih, ne moreš nikomor nikoli neč predati pametnega. Če smatrate sebe boljše, ker ste vegetarijanci od ostalih, draga ekipa, neč tega nikomu razglašati, ker je boljš tih biti, ker se ne bo to nikogar mogli na noben zdrav način prijeti. Če smatraš sebe za boljše od moža, ker ne piješ, nisi neč velik naredila. Če smatraš pa sebe, bom direktn, na en način za... Da pa vidiš, kako to jaz tako delujem, da ima moj mož potrebo po temu, da pije. Ali pa moj otrok, da se drogira. Glede, s tem, to, kar govorim, ne želim spodbujati tega, da bomo zdaj mi občutek najverjetne krivde čutili za to, kar drugi počnejo. Ampak, da bomo poskušali svoje delovanje na više nivoje spravljati. Jaz sem prepričan, da če bi bil, ne vem, veliko časa prisoten za Pedrom Opeko, da ne bi hodil pogosto mogel na cigaret hoditi. Ampak bi najverjetno verjetno v taki družbi uživo pozabil na čas. In zato, dajmo se to vprašati. Ko vidimo, kakje težave naših domačih, pogledamo, kako lahko jaz delujem do njih še bolj ljubeznivo, še bolj inteligentno, odločno, ne, da bomo hkrati šli lahko v zdravo smer. To je pravi način spreminjanja ostalih, se spremembo svojih kvalitet. Čutno zadovoljevanje, se pravi, jasen znak energije strasti je iskati telesna zadovoljstva. Vsak od nas rabi, se razume, telesno, se pravi, užitek spat. Rabiš nekje na toplem spat. Rabiš imeti toplo, čisto obleko. Rabiš dotik, objem ljudi, ki jih imaš rad. Rabiš jesti okusno hrano, ampak ne sme pa to cilj življenja postati. Zelo važna zadeva tukaj pravilno balansirati. Ne preveč. Če preveč tega, človek postane len, pasivn, sebičen, egocentričen, nezadovoljen. Če je pa premalj teh čutnih nezadovoljstva, tudi postaneš pa hladen, depresivn, lahko, odtujen. Velika želja po prepiranju, veliki znak gune strasti. Kako ni čakam, da se z enim skregam. Danes recimo ob torkih je Mars. Ne, kot od planetov precej aktivn, je znak, da na te dni so včasih ljudje še malenkost bolj. Ne. Zakaj, vidite? Eni se prohranijo s to energijo, vidite, nasilja. Ne tega delati. Ne tega. Zanimivo, če mi lekcije poslušamo, v obliki tega, da ko poslušaš lekcije, a točno vidiš druge v tem. Je to znak, da mi poslušamo predavanja pod vplivom gune se prav strasti. Če pa ko lekcijo poslušaš, probaš svoje delovanje opazovati, je pa to znak, da v energiji vrline ali pa dobrote te stvari raziskuješ. In želja potem, da slišiš, kako te hvalijo, znak gune strasti. Kak si lepa, kak si lepa, kak si... Ne, zato, vidite, tudi to, da rabite ženske malenkost več potrditev, ali pa se dan dan vsi praktično, ne. Tudi strani ostalih je to znak, da na nas deluje močna energija strasti. Kar se ljudem priporoča nam rafinirati, dvigniti do tega, da ne bomo rabili potrditev s strani ostalih. Zelo lahko je element guna nevednosti, najnižja energija, da ti je čisto vse in kaj si drugi misli, in da si veliko nonšalant, oster, grob, nasiljen celo. Element guna vrline pa je, da je človek kulturn, srčen, preprost, ljubezniv, hkrati pa neodvisen od potrditev zunanjega. Neodvisen, se pravi, na njega ne vpliva niti ljubosumje, zavist, celo zlonamernost. Oseb okrog. Tako da, tendenca potem, da druge zasmehujemo, smo pa že prej opisovali. Ja, tako da, evo, danes smo našteli določene elemente energije strasti, se pravi, lastnosti, katerim se je najboljši izogibati, oziroma še lepše rečeno, jim najdeti lepe ekvivalente in jih probati pozdraviti. In pa za fotofiniš, se pravi, bomo ta vers prebrali in pa našli pozitivne ekvivalente njim. Materialne želje kot prvi znak. Ne? Se pravi, želje imeti duhovne želje, osebnostne želje, po učenju, po razvoju, po samospoznavanju. Izjemno prizadevanje, truditi se, ampak na balansiran način za vredne stvari, ne samo za neke zadeve, ne, ki hiter pridejo, pa ki hiter grejo. Predrznost, ne eno od lastnosti, smo rekli, zdrav ekvivalent je, kultura, spoštljivost, nezadovoljstvo tudi, ko nekaj dobiš,
ekvivalent. Aktivno zadovoljstvo, lažen ponos, smo rekli, zdrav ponos, med, da veš, končno me zdaj ima pamet srečala, ne dam se nobenem teptati. Lete, osebe, ki so zdravo, ki vejo, kdo so, ne bojo nikoli imele nizke samopodobe, slabe samozavesti. Zdrav ponos pomeni vedeti, da si delček vesolja, delček življenja, delček narave, da si večno povezan z svojim čudovitim izvorom, da smo božanskega izvora. In kdo ne bi bil ponosen na to, da si ti del, lete, nečesa tako lepega. Potem naslednje, moliti za materialni napredek, zdrav ekvivalent tega je stremeti po temu ali pa želeti si osebni duhovni napredek, ki naravno, zanimivo, vedno prinese tudi praviloma zraven še materialni napredek. Vidite, več kot imaš lastnosti, dobrih znanj, lepše se ti tudi življenje ureja okrog. Maja pravi, kako je z direktnostjo in ne z nesravnostjo. Lete, če ima človek motiv čist, če ima človek čisto srce, je lahko izrazito direktno. Ampak tukaj je tudi treba upoštevati svojo pozicijo. Ne. Naprimer, en učitelj je rekel še pravopad, komentator teh verzov, da sveti ljudje pa otroci lahko rečejo vse ostalim, zelo zelo direktni. Ne, jaz sem rekel enim spet, rajne sliti na omen, ki sem v atru. So se tako smejali vsi. To otrok lahko reče. Tudi, če bi rekel odrasel človek, ne bi bilo v redu. Tako da, jaz sem pristaš, da smo direktni, ampak kjer je treba biti direktni. Se pravi, en od znakov energije strasti je ne znati se obnašati primerno situaciji. Se pravi, biti direktni, ko ne bi rabo biti direktni, in pa biti indirektni, ko bi rabo biti direktni. Znak tega, da smo pa v zdravi zavesti, pa da veš, daj bi direktno, veš, daj po mizi udariti, pa veš, daj in pa kako zadeve. Tako da je tukaj kratko rečeno je motivacija, motiv. Se pravi, če imam želja drugega spustiti, ponižati, užaliti in upam vam to reči, da osebe, vsak od nas čuti to, ko pride v stik z drugimi, tako jo čutiš. Ker ima vsak od nas, vidite, v srcu en tak indikator resnice, dobrote, poštenosti. In zato verjamem, da ne moreš nikoli nobenega prevarati. Zato preprosto biti naravn in glavna lastnost, ki ne bi jo kultivirali, je dobronamernost. Človek, ko je izključno dobronameren, je lahko, ne bo, verjamem, nikjer smatran za nesramnega, razen v krogih, kjer resnično mogoče ni dobrodošel. Zato tudi poglejmo, kje nam je mesto. Naprimer, včeraj, ko sem bil v vlogi predavatelja, jaz sem lahko zelo direktn do mladih. Ne smem biti pa nesramen. Lahko sem pa zelo direkten. Tako da, to je to. Te dve lastnosti se ne izključujete v smislu tega, da direktnost je zelo zdrava, lepa lastnost. Ljudje cenijo, lahko je celo za iskrenosti omenili, ampak iskrenost, naprimer, v energiji strasti je komunicirati z nekom, nekoga nekaj učiti ali pa nekaj mu govoriti, za kar te on ni prosil. Plus, če ti nisi zato dolžna skladno s tvojo naravno pozicijo. Se pravi, jaz kot, ne vem, učitelj sem dolžen ljudem nekaj povedati. Sploh, ko pridejo, ne vem, na razne seminarje, tečaje, kot trener, kot mentor. Nekemu, tamle nekomu, naključnemu na ulici, pa nisem jaz nič dolžen direktno govoriti, če me človek ni nič vprašal. Zelo važna stvar. Potem naprej imamo smatrati sebe za boljše ostalih, se pravi smatrati, videti sebe kot povsem enakega ostalim, enakega v smislu življenjske sile, človeku, črnemu, belemu, velikemu, malemu, staremu, živali, celo rastlini. Modrost uči, da je življenjska sila in v rastlinah in v živalih prisotna. Čutno zadovoljevanje, se pravi zadovoljevati ne čutila, ampak srce, dušo zadovoljiti. Kaj pa to pomeni? Duša hoče pa preprosto rada med druge, pa čuti, da ima drugi radi. To je to. Tri glavna svojstva duše so polna dobrote, polne ljubezni, to je treba redno filati. Svojstva duše je, da ima znanje, da vse razume. Zato pomagati duši, da bomo nekako do tega prišli, da se izobražujemo v stvarih, ki jih res rabimo vedeti. In pa tretje svojstvo duše, da je večna. Zato spoznavati modrost, da ne bomo rabili biti pod nezdravimi vplivi strahov, nekega minljivega sveta, ki je duše nekaj zelo nenaravnega. In to, da imamo danes tukaj težav za izjivo v duševnem zdravju, je znak, da smo taka znanja malenkost pozabili in hvala vam, ker jih očitno želite poskušati malo pa malo obujati. Velika želja po prepiranju,
Se pravi, ekvivalent zdrav temu bi bil velika želja po vzpostavljanju miru, harmonije, kjerkoli si, kamorkoli prideš. Želja potem, da slišiš, da te hvalijo. Zdrav ekvivalent temu je, da želja potem, da slišiš, kako druge slavijo, hvalijo. Učitelji, od katerih se učim, ko pride skupaj, drug drugega slavijo. Drug drugega slavijo. Nič za sebe. Drug drugega. Tendenca potem, da zasmihuješ ostale, na zdrav način, se pravi tendenca potem, da druge dvigaš, motiviraš, spodbujaš, razumeš, čutiš. Promoviranje svoje lastne prominentnosti, zdrav ekvivalent temu je, da druge dvigaš. Starše, naj iščeš kočebela, najboljše v ostalih in znaš to paziti. Rečeno je, da je velikega človeka prepoznaš po temu, da je sposoben celo sred kopice pomakljivosti najdeti eno dobro stvar in jo izpostaviti in jo slaviti, hvaliti. Če smo pa mi komuhe, pa znak, da nismo ravno veliki, veliki ljudje. In pa upravičevanje sebe s pomočjo, se pravi, neke dominantnosti, ne, zdrav ekvivalent temu je, da ko imamo argumente, ko pride do kakih komunikacije, ne s pomočjo moči, dominance, ne vem, finančne moči, pa še česa, ampak stališča dobrote, stališča razuma upravičevati, karkoli človek počne. Tako da, dragi prijatelji, hvala vam za zelo prijeten kratek pogovor. Če so vam take vsebine blizu, prosto jih podelite, kamor želite, na Facebook kanale, na Instagrame, na oglasne plošče, na jumbo plakate, kamorkoli. Pa predvsem, če lahko kamorkoli še drugače asistiram, ste dobrodošli, tako in drugač. In na naše žive dogodke, na naša daljša izobraževanja in pa k branju izvorne literature, iz kjer sem to danes bral. Danes smo brali iz Šrimat Bhagavat Purane. Tako da, še naprej, veliko uspeha, radosti in pa sreče. In pa predvsem zadovoljstvo v lepih, krasnih, prijetnih krogih, kjer bomo to energijo življenja, ki vsi imamo, poskušali zdravo kombinirati za dobroto, milino, znanjem, zdravjem, srečo, ki so pa vse simptomi energije vrline, iz katere, o kateri smo govorili pa pred parimi dnevi. Hvala še enkrat, vse dobro, do naslednjič in pa srečno.